Glede na stanje, kakršno je danes, svetujemo slovenski vladi, da to stanje čim prej prizna, se z njim sooči, prizna, da ga sama ni sposobna reševati in čim prej zaprosi za tvojo pomoč mednarodne institucije. Tako vlada kot Banka Slovenije imata predvsej bolj natančne podatke od vas o tem, kakšno je dejansko stanje v slovenskem bančnem sistemu. Vedo, kaj se lahko pričakuje na mizi novembra, ko bodo prišli tudi uradni rezultati stresnih testov v 8 slovenskih bankah. Zaradi tega vedenja in zavedanja je tudi prišlo do akcije reševanja lukenj, ki so nastale v dveh žepnih tajkunskih bankah, v Faktor banki in Metro banki. Ekonomija se dolgoročno ne da zgoljufati. Če bi se dalo, bi Sovjetska zveza najbolj še vedno obstajala in Severna Koreja bi cvetela. V koalicijski pogodbi, pa tudi v programu naše vlade, ki so jo zrušili v začetku leta, je bil cel niz ukrepov, s katerimi se Slovenija lahko sama uspešno spopadla s krizo in se izognila pogojem in zaprosilu za mednarodno finančno pomoč. Sodbo sem prevzel takrat, kot sem pač napovedal, z bistveno manjšo zamudo, kot je predelalo sodišče pri njeni izdelavi. Sem jo tudi prebral, lahko samo rečem, da gre za sramoto za pravo in za žalitev za zdravo pamet in slovenski jezik.